dan in ponovno pozdravljeni iz domače karantenske trafike. In ne, nisem mi še zmešala. Danes bomo čas namenili spoznavanju vsakodnevnega predmeta. Vsakodnevnih predmetov, ki se skrivajo v naših gospodinstvih in so nepogrešljiv del. Ki se nam nalaga v... Prav ste ugotovili? Gre za obešalnike. Ampak ne takšne vrste obešalnikov. Zlovešče orodje nevarnega splava danes pa nujen in nepogrešljiv predmet v naših gospodinstvih. Za tole rečjo se skriva zanimiva zgodovina. Primarna naloga obešalnikov je obešanje oblačil. Tako lahko na primer obešate vaše sakoje, puloverje, in pa razno razne ostale kostume. In kakšna je zgodba za obešalnikom? Nekateri zgodovinari namreč trdijo, da prvi obešalnik konstruiral eden izmed ameriških ustanovnih očetov. Thomas Jefferson. Ustvaril bi naj predmet, ki prišpara prostor v njegovi lastni omari. Če to drži, je njegov prototip obešalnika, a pa vsem današnjim obešalnikom. Leta 1860 je z patent za prvi modern obešalnik vložil človek s imenom A.O.Norton iz Connecticuta. Ampak žal o njem vemo zelo malo. Ne vemo niti tega, kako mu je bilo pravzaprav ime. Vse lepo in prav. Obešalnik je res izum, ki nam privrčuje ogromno prostora v marah. Za obešalnikom se skrivajo tudi mračne zgodbe. Skočimo 100 let v prihodnost, v divja 70. leta 20. stoletja. Takrat je obešalnik izgubil svojo tisto drugo funkcijo, o katerih ne govorimo tako radi. In ta funkcija je bil splav. Leta 1973 so namreč v Združenih državah Amerike prvič legalizirali splav. In kako sta splav ter obešalnik povezana? Legalizacija splava leta 1973 je za ženske pomenila stop milijone splavov narejenih z temi rečmi. Dolgo se je domnevalo, da so aborcije z obešalniki le legende in miti. A resnica je bila popolnoma drugačna. Mnogo žensk je zaradi restriktivne zakonodaje bilo prisiljene v splave kar doma. Seveda je to bilo izjemno nevarno. Koncept higiene pa v tem časih ni bil tako visoko razvit, kot je to, hvala Bogu, danes. Trikrat hura za 21. stoletje in čas, ko obešalnik je res samo obešalnik in največ medicinski pripomoček. In ker so obešalniki povezani z oblačili in proizvodnja oblačil z Mariborom, vas vabim, da poskrolate malce po Facebook strani Muzeja narodne osvoboditve in si pogledate in naučite, kaj v preteklosti in pretekli industriji Maribora. Ljudno vabljeni.